Danes vas pa vzamem sabo na spet en nov karmit, pa ba je bo še drag race, pa in kup enega dogajanja, ampak v glavnem, evo, nedelja je, jaz sem frej in gremo na letališče v Slovenj Gradec na CSS-ov meet in shootout. Še prej pa se v Velenju dobimo s parimi lastniki Hyundaijev, tako da bomo imeli en mini zbor že tam, pa se pa skupaj odpeljamo gor po unih lepih ovinkih. Pa bomo pa videli, kam nas dan pelje naprej. Tako da, pejte z nami. Evo, nekaj se nas je pa nabrali. In to v vseh različnih barvah. Ritke pokažem. To je to, zdaj pa se bomo skupaj počas odpravili na glavni kraj dogodka, tako da se vidimo gor verjetno, razen če bo omešil kakšna zanimiva stvar za posnet. Zdaj pa avti so itak razgreti kanorca, ampak zdaj pa počas gremo. Tale pogled je kar fajn za gledat. Pa bo še lepo gor. Bližamo letališču, tako da en kup avto se je že nabrali zdaj spredi pred samim dogajanjem, ampak imamo pa boljše karte, pa lahko gremo zdaj noter, tako da, da vidimo. Takole, evo, z Žanom sva prispela, zdaj se še lepo parkiramo, pa pa akcija. No, zdaj pa preden si gremo pogledati, kjer avto so pripeljali ljudje na meet, gremo pogledati tele avte, ki so bili njihovi lastniki dost pogumni, da so se prijavili na drag race, tako da vidimo, kaj se v Sloveniji najde, kakšne mrcine in kva imajo vse pod haubo. No, jaz mislim, da se za vse okuse najde marsikej, pa tudi, mislim, hude stvari, hude stvari. Še bolj pa se veselim pol, ko bojo tile avti v akciji tamle na tisti ravnini. Zdaj pa gremo na hitrco pogledati še na tale travnat parkirišče, kjer smo tudi mi parkirali, pa da vidimo še od tistih, ki smo prišli sam gledati. Da ne bomo sam stalo progi do avta, so mi zrihtali, da gremo en krog po drag pisti s temle Caymanom GT4, tako da... Takole v paru s tole M2-ko zgleda to oba res kar strupeno, sploh v tej barvni kombinaciji. No, pa tudi tale notranjost, no?
kar bilo. No, zdaj greva pa z Lukatom iz do avta, s Caymanom GT4, ki sicer je že sam rekel, da ni najboljši za to stvar, ampak če ne drugega, bo pa vsaj experience glede zvoka vrhunski. Ti je vroče danes. Ja, gume je treba ogreti. Pač dejansko nič ne rabiš, samo florit in to gre. Tako avto imamo radi. Pa vem, če bo gimbal shendlal tole. Zna biti zanimiv. Smo. Smo. Ampak premium so pa tudi impresivne. Porsche, ja. To je pa se mi zdi kar ultimativno za vse enkrat. No, enač, najlepša hvala tebi in do avta. Pa da ne zadnjič, ampak no, se vidimo še na kakšni, ja, še na kakšni vozniški akademiji. Se bova pa Žanom počasi odpravila še domov, tudi do doma je še fajn cesta. Zdaj, prav veliko drag racev nisem mogel posneti, ker je bilo res veliko ljudi ob progi, tako da smo pač pustili, da so uživali, pa tudi muzika je bila precej na glas, tako da se ne bi niti slišali nekega zvoka. Ampak super event, ful je bilo lepo, ogromno lepih avtov smo spet videli, ogromno ljudi srečali, tako da meni so taki eventi res vrhunski, tako da se z veseljem še vrnem. Mi pa se vidimo v naslednjem.